In Tomaž je samo gledal in rekel, ej, ta bo pa svetovni prvak. No, tako se je začelo. Gregor sicer ni bil svetovni prvak, tudi Tomaž Werner ga je prehitel. Je pa to zanimiva izkušnja, kako dober je bil Gregor Urbas in takšnega tekmovalca ali tekmovalko seveda v Sloveniji še čakamo. Jelena Ilinik in Nikita Kacalapov sta bila peta med plesnimi pari. Tole pa zgodba ljubezni, Mirel Matje, oziroma bolje rečeno, ljubezenska zgodba. Tale ljubezenska zgodba je imela še malce podaljška. Jelena Ilinik, ki sicer prihaja po rodu iz Kazahstana, in Nikita sta v tej sezoni dosegla veliko, bila druga na državnem prvenstvu, na evropskem se ukitila s kolajno, tam osvojila bronasto, na svetovnem pa končala na petem mestu. Imela sta peti kratki program, peti prosti. Pri plesnih parih se vrstni red od kratkega programa na prvih šestih mestih ni spremenil, tudi po prostem ne. Jelena in Nikita zdaj tretjo sezono skupaj. Pred dvema letoma sta bila mladinska svetovna prvaka in v prihodnje ima Rusija torej tudi med plesnimi pari ponovno dobre naslednike, recimo Domir.